Srečanje zrelih duš. Kadar se srečata duši, ki sta že prerasli igro podružbljenosti, se zgodi nekaj izjemnega. Resničnost dveh zrelosti je nepredstavljiva pogojenemu umu. O njej ne more niti sanjati. Dozorelost se zgodi prav s tem, ko zavedanje preseže igro jaza in vstopi v neubesedljivo naravnost. Zrelost je ponotranjen občutek samostojne izpolnjenosti duše, ki v odnos ne vstopi zaradi potrebe. To je poglavitno. Zreli duši ne potrebujeta drugo, da bi bili izpolnjeni. Vesta, da je iskanje naučeno, da izpolnjenosti ni zunaj. Ta kakovost duše se nemudoma občuti. Nekoga, ki še išče, in to na kratko vzbudi občudovanje, kakor občuduje znamenitost. Ko pride bližje, pa jo plaši in ogroža. Zrela duša izžareva vednost, da ni omejeno bitje, ki za svojo celost potrebuje drugega. Kadar se srečata dve taki duši, ne vstopita v odnos, da bi zapolnili praznino, ampak ker tako hočeta. Ta drobna razlika vse spremeni. Kvaliteta odnosa je popolnoma preobražena, kadar temelji na izbiri, ne na potrebi, na svobodi, ne na obupu, na praznovanju, ne na trgovanju. Kadar je človek lačen, je gluh za duhovno resničnost. Vse, kar hoče, je, da se nasiti. Ko je enkrat sit, je odprt za nove možnosti. Duši, ki se hranita z jasnostjo svoje resnice, od drugega ne poskušata izvleči kar največ zase. Preprosto se uživata, cenita, praznujeta skrivnostnost zavedanja, ki se prepoznava v drugi obliki. To je očarljivost svobode, ki jo večina duš ne izkusi. Ker nobena drugo ne potrebuje, ker se nobena ne oklepa in ne zahteva, sta popolnoma svobodni, samosvoji, lahko se spreminjata, lahko rasteta. Nista ujeti v posesivnost, ljubosumnost, partnersko dominanco. Ne poskušata nadzirati drugo, jo oblikovati po lastnih merilih, nimata strahu pred izgubo. Ko se zreli duši pogledata, ne vidita nekoga, ki ga dopolnjujeta, osmišljata ali osrečujeta. Vidita vesolje, ki gleda samega sebe. Vidita Boga. Zavedanje, ki gleda skozi druge oči, prepoznata za istega, ki gleda iz lastnih. Je eno zavedanje, ki doživlja samega sebe skozi dvoje razgledišč. To prepoznanje ustvari posebno kvaliteto intimnosti. V njej ni teže dveh, ki sta skupaj, da bi ubežala osamljenosti. Ni dramatičnosti jazov, ki se hočeta združiti in izgubiti v drugem. Je nekaj mnogo bolj odprtega, prostranega, mnogo bolj sproščenega. Je ples dveh, ki si popolnoma zaupata in ne slonita na drugem, da bi obdržala ravnotežje, ki se gibljata neodvisno od drugega, a vseeno ostajata ubrana. Zrela duša ve, da drugega ne more imeti nič drugače, kot lahko ima sonce, nebo in veter. To, kar je drugim grožnja, je zreli duši lepota. Ko se srečata dve zrelosti, se takoj prepoznata. Ne v romantičnem smislu, ampak kot vidim te. Kot bi se gledala skozi nekakšno prosojnost, brez kulis vljudnostnih gest in privzgojenih navad. To ni potrebno, lahko sta pristna. Ko se začutita, se odpre nova kvaliteta sporazumevanja. Zreli duši si ne izmenjujeta informacij, ne branita svojega stališča in položaja,
ne poskušata navduševati. Raje plešeta, raziskujeta nova obzorja dojemanja, se vživljata v drugo perspektivo. Lahko imata nasprotujoča pogleda, a ne bosta ogrozila odnosa. Ne istovetita se s svojim mnenjem, nista svoje misli. Sporazumevanje je izjemno spoštljivo. V njem je brati prepoznanje skrivnostnosti, ki sta. Vesta, da se nikoli ne moreta popolnoma dognati, izvedeti vsega o drugem. Zato niti ne poskušata in s tem ne merita globine odnosa. Dovolita si misterioznost, nepredvidljivost, presenečenja, cenita enigmatičnost drug drugega. Kadar sta zreli duši skupaj, je med njima veliko dolgo razpotegnjenih intervalov tišine. Svetosti medsebojnega zlivanja nimata potrebe zapolnjevati z govorjenjem. Udobno jima je v prisotnosti drug drugega. Tišina ni moteča, je polna, bogata in živa. Občujeta iz globin, kjer besede onemijo, kjer zavedanje počiva v zavedanju, kjer vednost uživa vednost. Kadar pa govorita, je med njima kakovost poslušanja, ki je izjemno redka. Drug drugega zares slišita, ne čakata na svojo vrsto, da bi govorila. Slišanega ne precejata skozi svoja mnenja in predpostavke. Sta odprta, vedoželjna in pristno poglobljena v pogled drugega, tudi če se ne sklada z njunim. Pojavi se prefinjen humor, ki nastaja iz neizrečene globine razumevanja med njima, iz videnja. Skupaj se smejita vesoljni igri večne nespremenljivosti, nesmiselnosti menjav obstoja, brezmejnim zmožnostim zavedanja, tej čudni in čudoviti igri, ki jo igra življenje. Ne jemljeta se preveč resno, smejita se lastnemu jazu, njegovim ponavljajočim vzorcem obnašanja znotraj človeške drame, komedije, ki jo soustvarjata. Kadar se med zrelima dušama prebudi fizična intimnost, zavzame kakovost, ki odraža njuno duhovno širino. Med njima ne gre za usvajanje, vrednotenje, zadovoljevanje. Ni izkoriščanja telesa drugega, da bi se zamotila pred notranjo praznino. Je praznovanje. Je ples zavesti osvobojenih telesa. Njuno ljubljenje je zlivanje svetlobnih žarov, niso položaji in tehnike telesa. Njuno zavedanje počiva v sebi, nezapleteno v telesno gibanje. Svobodna in sproščena, v nedolžnosti prigarane tihote, plešeta spontano ubranost, ki se hoče dajati. Kjer je prisotnost brez načrta, brez pravil, brez znanja, tam ni motenj, ni konfliktov, ni prekinitev v izmenjevanju najgloblje lepote, ki sta. Zreli duši sta lahko enako sproščeni skupaj ali narazen. Ne tiščita skupaj. Vesta, da sta bližina in oddaljenost enako vredni. Da je ločitev enako negovalna kot združitev. Lahko si data prostor, ne da bi se zavračala. In ko sta skupaj, se ne bremenita z lastninjenjem. Njun odnos ima naraven ritem v druženju in poslavljanju, v neskladih in ujemanjih. In bolj kot to, kdo ima prav, ju zanima razumevanje. Rešitev jima je ljubša od zmage. Zmoto priznavata brez izgube samospoštovanja. Lahko se opravičita brez zadržane zamere. Lahko odpuščata brez beleženja evidence.
Njun odnos krasi globoka radodarnost. Neprisiljena radodarnost nekoga, ki trguje za naklonjenost. Ampak naravna radodarnost nekoga, ki je poln, izpolnjen, bogat. Zrela duša daje, ker jo dajanje radosti. Ne, ker pričakuje nekaj v zameno ali ker bi vračala uslugo. Medsebojna podpora presega njune osebnosti in se podpirata v rasti tudi, kadar zorita v drugo smer. Drug drugemu želita, da sta popolnoma to, kar sta, čeprav prerasteta odnos. To me pripelje do pomembne točke odnosa zrelih duš, ki že ob prvem srečanju vključuje možnost, da ne bo zavedno. Ne poskušata zapečatiti odnosa z garantnim pismom, da bo trajal, dokler ju smrt ne loči. Uživata ga zdaj, popolnoma, brez strahov in brez obetov. Ne projicirata ga v prihodnost, ne kujeta načrtov, ne primerjata ga s tem, kar sta imela, preden sta se spoznala. Izkaže se, da prav ta neustrašna predanost brez garancij traja precej dlje kot odnos z garantnim rokom trajanja in gre globje kot odnos, ki temelji na potrebi in strahu. Odnos brez garancije ustvari pogoje za predajo, ne drug drugemu, ampak nečemu, kar presega oba. Življenju dovolita teči skozi odnos, da izrazi samega sebe skozi njuno naklonjenost. Ne silita se, da bi bil nekaj določenega. Dovolita mu biti, da je, kar je. Pustita, da se odnos naravno razvija in zaupata razpletanju dogajanja. Iz drugega izvabljata najboljše, ne s kritiko, pritiskom ali popravljanjem, ampak preprosto tako, da vsak daje najboljše od sebe, da živita pristno, da nudita vzdušje, v katerem lahko odložita pretvarjanje in ščite. Srečanje zrelih duš je kot resonanca dveh glasbil v ubranosti in medsebojni krepitvi. Sta melodija, ki iz običajnosti naredi svetost. Vse je pomenljivo, tudi vsakdanje dejavnosti. Običajni trenutki postanejo prežeti s prisotnostjo, s prepoznanjem, da je ta trenutek, kakršen je, edini trenutek, ki je. Ne čakata na posebne trenutke, da bi bila radostna in se cenila. Zrelost ne odvzame bremen, njun odnos ni brez preizkušenj. Še vedno so praktične stvari, ki jih je treba rešiti, premoščati razlike, se prilagajati. A te preizkušnje niso videne kot težave, ampak kot priložnost za širjenje razumevanja. Najlepše pa je, da zreli duši ustvarjata polje zavedanja, ki dotakne vse okoli. Drugi lahko začutijo kakovost njune prisotnosti. Ta jih vabi, naj se spomnijo svoje resnične narave.